simbolično. Danes smo se odločili, da res pridemo spodno Savo, da pridemo v Brežice pogledati primer res dobre in uspešne prakse. Zahvalil bi se tudi direktorju in celotni ekipi, ki uspešno vodi ta del zgodbe. Želim pa poudariti naslednje sporočilo, in sicer imamo v Sloveniji izvrstno priložnost, na to, da smo tudi vodno bogata država, da izkoristimo reke v vsej polnosti za energijo. In dober primer je ta primer na spodnji Savi. Želim podariti pomembnost investicije, tudi še zadnjega dela v tem mozaiku, to so Mokrice. V ministrstvu za infrastrukturo ima podjetje podporo, da pridemo končno upoštevaje vseh deležnikov, ki so v tej zgodbi, tudi okoljevarstvenikov, da pridemo do enega končnega rezultata in da začnemo z gradnjo in to investicijo čim prej. Vodne vire je potrebno izkoristiti, ne samo, da grejo mimo nas, tega nimamo nič, izkoristiti ne samo za energijo, ampak tudi za druge potencijale izkoristiti. Vodi si za kmetijstvo, namakanje, tukaj je dvig podtalnice, pravi večje deležnikov, s katerimi lahko to izrabimo. Torej, hvala gospodu direktorju, tudi hvala ministru za okolje in prostor, gospodu Vizjaku, kajti ta zgodba tukaj je v bistvu dejansko zelo uspešna. V 10 letih se je naredila skoraj celotna veriga, priča bomo pa upam, da čim prej začetku gradnje še Mokric. Na vrsti se tudi za vaše vprašanje, ampak predlagam, da potem po koncu, ko bojo še ostali. Jaz si želim, da se bi gradnja začela letos, to vsekakor, ampak veste, da ni vse odvisno od ministrstva za infrastrukturo, niti ne od vlade, ampak tudi od drugih deležnikov.